Travno to pobočje na domačijo pri Lenartovih vasici Belo je bilo prizorišče letošnjega osrednjega dogodka ob dnevu opora, s katerim je Medvoška borčevska organizacija na dostojen način počastila tudi spomin na 60. obletnico poslednje bitke 1. bataljona Dolomitskega odreda. Prireditev v stilu pravega partizanskega mitinga z več kot 100 nastopajočimi in po oceni organizatorjev z več kot 1000 obiskovalci je pospremilo temeljno sporočilo Mi hočemo mir. V veliki ofenzivi 18. marca 1943. leta je bil 1. bataljon Dolomitskega odreda dobesedno zdesetkan. Življenje je izgubilo 20 partizanov, 32 jih je bilo zajetih, pri zanesi pa niso niti številnim domačinom. To je bil hkrati tudi začetek konca Dolomitske republike, ki se je dobrega pol leta razprostirala na 35 kvadratnih kilometrih velikem osvobojenem ozemlju na pragu okupirane Ljubljane v osrčju pohograjskih Dolomitov, kjer je do odhoda v Kočevje delovalo tudi politično in vojaško vodstvo narodno-osvobodilnega gibanja. Janez Stanovnik, nekdanji predsednik predsedstva Republike Slovenije, ki je bil častni govornik na tokratni prireditvi, se takole spominja teh krajev. Ja, jaz sem seveda v teh krajih preživljal od začetka. Začetek mojega partizanstva je bilo v Ključu, tako zvana Horjulska četa, ker moja družina prihaja iz Horjula in sem potem za Dolomitskim odredom praktično 42. in 43. leto živel in tudi prišel marca 43. leta, tako da sem jaz vodil izvršni odbor pa glavni štab gor v Mokrs, tako da imam veliko osebnih spominov na tale dogajanja tu. Slavnostni govor, v katerem se seveda ni mogel izogniti kritikam na račun sodobnega oportunizma slovenske vlade, je zaključil z besedami, ki so hkrati pomenile tudi rdečo nit celotne prireditve v smislu mi nočemo vojne, mi hočemo mir. Treba se je odločiti po tem, kar veruješ, da je prav. Ti se moraš vedno odločiti za resnico. Resnica te pa včasih zahteva in pravica in borba za tvoje nacionalno dostojanstvo, pa včasih zahteva od človeka tudi življenje. Po ocenah organizatorja se je na dobro organizirani prireditvi med drugim so poskrbeli tudi za avtobusni prevoz, zbralo več kot 1000 obiskovalcev, med njimi tudi taki, ki so po naključju preživeli veliko ofenzivo. Tukaj se je zbralo naš bataljon in smo se umikali, eni so šli na Bežko grabo, jaz sem pa bil tok že bolan še, ki sem iz bolnice prišel, da sem se sam potegnil, ker nisem mogel tako hoditi. Kakor drugi sem se potegnil sam tu zad, pa jaso, ki je bila ena smarekca, pa grm, pa trava, taka zrasla. In noc sem se potegnil in sem 3 dni noc ležal, da sem se nisem smel premakniti. Če je hotel ostati živ, se torej ni smel premakniti. Videl je namreč kolone Italijanov in belogardistov, ki so se pomikale po grabnu, z vrha pa so streljali Nemci. Partizane, ki so se umikali v Belško grapo, so zajeli in pobili. Po 3 dneh smo pa prišli pune in so bili prestreljen, požgan, vsak je imel na trebuh še črn križ, ki so ga naredili z oglom. In smo jih na horo pelali, pa tam pokopali, na babi gori. No, in tako se je tukaj, tako rekoč, končal Dolomitski odred. No, tukaj so večina velikih je bilo tukaj iz Medvoškega terena. Kada glavni odhod je bil februarja meseca 43. leta in večina je takrat šla v Dolomite. In je bilo tudi temo bataljone, ki je padel, so bili tudi tukaj iz naša kraja iz Sore. Jih je bilo nekaj, ki so poznal, bil je moj najboljši prijatelj, ki je bil na mestu v partizanah in je tukaj padel. Za scenarij in režijo prireditve, ki je spominjala na pravi partizanski miting, hkrati pa osvetlila dogodke izpred 60-ih let, je poskrbel Peter Militarov. Ja, to naj bi bil resen partizanski miting v obliki druženja z enim lepim sporočilom. Naj bo res mir na svetu, naj
bo naša Slovenija res demokratična, naj bo delo, ki ga upravljamo, plemenito in namenjeno za plemenite stvari, naj bo naše druženje venomer nasmejano, veselih lic in pa ustvarjalno. Na prireditvi, ki je nosila naslov Krvavo sonce nad Belško grampo, so sodelovali člani OTH-ja Pirniče, Anica Horvat, Zlata Trampuš, Bine Knapič, Uroš Volk in Boštjan Ljuštrik. Člani kot Simon Jenko, Lovski pevski zbor Medvode pod vodstvom Jana Začadeža, recitantor Bojan Orov, solist Zdravko Veber, Združena mladinska pevska zbora Osnovne šole Pirniče in Preska pod vodstvom Ime Gortner in Maja Hačič, harmonikar Peter Bratoš, šolari podružnične osnovne šole Tompol pod vodstvom Pavle Petač, otroški folklorni skupini Kudoton Župančič Sora pod vodstvom Alenke Parme, dekliški pevski zbor Polončice ter dramska igravca Andrej Kurant in Zvone Hribar. Sestavni del prireditve je bil tudi prelet letala s pilotom Cirilom Pečkajem in prihod častne enote 12. gardnega bataljona Slovenske vojske. Na nek poseben način vam uspe povezati to kulturno ustvarjalnost vsakega društva, pa mladih in starejših v eno celoto. To se pravi, nekako povezovalno vlogo igrate v tem trenutku med vsemi temi našimi kulturniki. Ja, to je ena bogokletna misel pravzaprav in ven se mi zdi, da za Medvode ni dobrodošla, ampak jaz upravljam tisto poslanstvo, ki mi ga narekuje misel, duša in pa ustvarjalnost. In na drugi strani je pa najbrž to, da mi ti ljudje, ki se potem združijo z mano skupaj, verjamejo. In ker si verjamemo eden drugmu, nas je lahko hitro veliko in če imamo za cilj kvaliteto, je potem mogoče to tisto, da se da narediti proslavo, ki ni proslava, ampak ki je dogodek. Na dogodku so sodelovali tudi člani turističnega društva Katarina, ki so poskrbeli za pogostitev s pecivom iz domače kuhinje in člani zgodovinskega društva s predstavitvijo dela razstave tiska in tiskarske tehnike v partizanskih tiskarnah Trilov in Donas, ki sta sredi leta 1944 delovali v dolini reke Lučnice. Aktivirani so bili tudi gasilci in civilna zaščita. Tudi proslava je ni tako enostavno organizirati, kot le gor prevozov je veliko. Tudi skrbeli je nas tudi zaradi samega izvajanja programa, a bo vreme, a ne bo, ker če je zle naroden bilo, če bi bil to vsem ukrov, negor na temo prostoru, ker je če bil namočen. Hojilo pa odlično uspelo v vseh ozirih. No. V bilu organizatorja so se odzvali poleg ostalih predstavnikov okoliških borčevskih organizacij oziroma 15 praporščakov, tudi predstavniki Zveze koroških partizanov. Skratka, praznično in vzneseno je bilo tokrat nad Belško grapo. Dan pred tem dogodkom, torej v petek 25. aprila, so se predstavniki Medvoške borčevske organizacije skupaj županom Stanislavom Žagarjem odzvali po vabilu na slovesno odkritje spomenika narodnemu heroju generalu Francu Rozmanu Stanetu. Kip z njegovo podobo, delo Janeza in Aleša Pirnarja, stoji v parku vojašnice v Ljubljani, ki nosi njegovo ime. Na odkritje spomenika legendarnemu komandantu Narodno-osvobodilne vojske in partizanskih odredov Slovenije, narodnemu heroju generalu Francu Rozmanu Stanetu, sta povabila Ljubljanski mestni odbor Zveze združen borcev in udeležencev NOB in poveljnik 1. brigade Slovenske vojske Branimir Furlan. Ta je skupaj županjo mestne občine Ljubljana Danico Simšič zbrani množici tudi uradno predstavil kip delo Janeza in Aleša Pirnarja, talno kompozicijo treh vertikalnih blokov z likom znamenitega poveljnika. Kot je dejal predsednik Ljubljanske borčevske organizacije Janko Heberle, se je kipar potrudil, da je napravil kremeniti spomenik kremeniti osebnosti. Hkrati je ta dogodek označil za zgodovinskega, namenjenega zgodovinski osebnosti, katerega tragična smrt med preizkušanjem novega orožja novembra 1944. leta ga je naredila za nesmrtnega v želji, da ljubezen do domovine dopolni željo po tehnično opremljeni slovenski vojski. Lahko bi rekli, da ima Medvoška borčevska organizacija vseeno določene zasluge za to, da je danes tudi tale kip tukaj v tem parku vojašnice, ki nosi njegovo ime. Nedvomno.
Nedvomno, jaz mislim, da je ta ideja o tem spomeniku prav vznikla pri nas, naše borčevske organizacije občine Medvode. In veseli smo, da smo danes tudi bili povabljeni tukaj in da prisostvujemo tako pomembnemu dogodku, kot je odkritje spomenika Francu Romanu Stanetu. Ne samo kot našemu občanu, ne, ampak tudi zaradi tega, ker je po moji oceni to je največji junak našega časa, od vseh generalov in generale. Ne po njegovi velikosti, po njegovem statusu, ampak po njegovih dejanjih. Prvi, ki je uvedel slovensko komando oziroma poveljevanje v slovenskem jeziku. Prej in pozneje tega ni bilo. Šele sedaj, ko smo samostojni Sloveniji. Poleg vidnejših predstavnikov borčevske organizacije iz osrednje Slovenije so bili med povabljenci tudi sorodniki Franca Rozmana Staneta, med njimi tudi brat Martin, ki je običajno prisoten pri podobnih slovesnostih. Na večjih ja že bil tudi v Medvodah, takrat sem njegov. Ne, pa tudi na pogrebu takrat sem bil. Ne. Če vas vprašam, je to tak stane, kot ste ga vi imeli v spominu? Je. Je? Je. In, v redu. Torej ste zadovoljni s to podobo, ki jo daje danes tale? No, to pa res je. Ja. Da se ga spominajo, ne. Pa vso bo spominu, ne. V kulturnem programu so sodelovali Orkester Slovenske vojske, Partizanski pevski zbor in dramski igralec Aleksander Valič.